dan delo nekaj posebnega, ker pa zamenja šolo, ki se lahko povrl. Verjetno marsikdo danes prihaja daleč, ne več čez cesto, v osnovno šolo, ampak z avtobusom v eni uri mogoče se odločno tvida. In to bo kar zdaj vaša stalnica. Počasi se bo treba navaditi tudi na to. Pa seveda počasi se bo treba navaditi na vzinsko življenje. Za prvošolce vseeno začenjamo tudi na tak način, da se boste bolje spoznali med sabo. Verjamem, da se na sledi strani že videli, da bo vesilo o spoznanih dnevih. In jaz sem kar želim, da se že na teh spoznanih dnevih sketi, da sta nova prijateljstva, nova poznanstva in nove zaveze do vrta do vsega leta. In da bodo tudi ta poznanstva in ta prijateljstva tista, ki jih boste ohranjati. Najprej se, da se zaprve leti, pa potem so vam vse presrečen. V današnji dan bo tudi tako, torej tudi tako je, bom poklical vsakega od razredov, šel se svoje razredne učilnice, tam se mi dve razredni uri, potem še eno od pouka, jutri pa se začnemo s polnim urnikom, 6-7 ur, koliko pa če imate na urniku, potem tudi vse učilnice. Gre pa kar po glavu, najprej razredni črko prvega A razreda, potem se Anito Garoš, in dijake, Eva Bergan, Edmond Kilalju, David Bilič, Gregor Dolina, Gregor Jedovčan, Kristina Ježek, Kaja Juras, Aljaša Juren, Manca Knapes, Marko Bilica, Aleksandr Kukova, Isar Kure, Ada Matre, Nežo Mikelič, Mateja Mlaka, Nekop Maroše, Matej Šteta, Žaka Tolkič, Juri Murov, Zlatis Kilič, Matjaš Skupar, Mika Strušek, Petra Sukovečnik, Eja Šten, Monika Šilar, Eva Lubačič in Žiga Zimra. Zdravljenje. Da izvolite se zavrčiti. Razrednik prve B je profesor Jaka Petih, dijaki v prvi B pa so Deni Bajrič, Eva Cerar, Monija Čebašek, Žan Džogič, Taja Filipič, Lota Zala Gomezen, Eva Grubelič, Zala Lešek, Eva Karlovčec, Blaž Mašiček, Miha Mohar Salkič, Domen Novak, Anamari Pavlič, Kaja Rožnik, Marko Savič, Sara Surše, Jean-Marc Šiško, Max Tomažin, Marko Travica, Blaž Kuljan,
Aleks Vujič in Andraž Zidanik. Profesor Fetih vas bo pelil. Vsedanine. Razredničarka prvega E je profesorca Andreja Dolc. In dijaki in dijakine. Anže Alič, Zehra Batak, Gloria Bečajev, Gregor Berčič, Jaša Vizga, Mika Blažič, Filip Črnjavič Bečev, David Renobrinka, Eva Dukarič, Klaudija Gorjanc, Juš Hladnik, Peter Jamnik, Zala Jamnik, Matevž Javornik, Sabina Kokel, Sara Kozek, Peter Kustec-Ržen, Valman Freda Vidrih, Aljoša Olivo, Dominika Polšak, Klara Liza Šulc, Rok Šanjovič, Nejc Špenko, Jan Štirl, Nina Urbančič in Katarina Dimar. Profesor Drolčeva bo zbog peljala razred. David, si našel se? David Demšar, Urbanija. Ok. Kaj izvodite? Kljub vsemu še prvi F, čeprav zrednike dosti več izbere. Zrednik je profesor Blaž Ivanuša. Yeah.